Hvala za besedo. Prvo seveda čestitke poročevalcu za odlično poročilo. Res je, javna naročila so lahko odlično orodje za dosego številnih politik in to je bil tudi namen javnih naročil, ne samo na gospodarskem, pač pa tudi na socialnem, delovnopravnem, tudi okoljskem, tudi na področju zdravja, na področju gerontologije, na področju demografskih sprememb. In seveda so javna naročila pokazala veliko dobrih stvari, hkrati pa tudi nekaj negativnih. Tisto, kar je slabo, je to, da tudi Evropska komisija ocenjuje kar 2 milijardi evrov korupcije na področju javnih naročil, kar je odločno preveč in tukaj morajo državni organi odločno ukrepati. In tudi na nekaterih področjih so se javna naročila prej pokazala kot breme ali pa ovira, kot pa velika prednost. In eno od takih stvari je hrana. Zlasti hrana za naše najranljivejše skupine prebivalstva, kot so otroci, starostniki in pa bolniki. In v tem delu mislim, da bi morali narediti korak naprej, biti bolj drzni, ker če zagotovimo zdravo, lokalno pridelano hrano za te najranljivejše skupine prebivalstva, dosežemo velike učinke. Prvič, izjemno poboljšamo zdravstveno sliko našega prebivalstva, manj zavržene hrane, omejimo nepoštene prakse, skrajšamo pot od vil do vilic, ohranjamo in razvijamo podeželjo in ustvarjamo višjo samooskrbo in pa seveda tudi nova delovna mesta. Gre za učinke, ki so lahko merljivi in ki pravzaprav govorijo o tem, da če pri javnem naročanju upoštevamo samo najnižjo ceno ali pa predvsem, potem postavimo na tehnico zdravje in ceno, potem je jasno, da moramo dati prvo mesto ali pa prednost seveda zdravju. Zato mislim, da je treba v tem paketu javnih naročil resno premisliti, ali bi ravno za področje hrane veljalo upoštevati to, da hrano izuzamemo iz sistema javnih naročil, ker mislim, da smo tu tudi dolžni našim prebivalcem zagotoviti više kakovost in pa zdravje. Hvala. Σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να ενημερώσω τους συναδέλφους ότι εξαιτίας ενός τεχνικού προβλήματος στην λίστα των ομιλητών, όπως φαίνεται στους ηλεκτρονικούς πίνακες, δεν αναγράφονται σωστά τα ονόματα με τη σειρά που πρέπει. Οι τεχνικοί προσπαθούν να ρυθμίσουν το πρόβλημα. Απλώς σας ενημερώνω για να μην παρασυρθείτε σε λάθη. Επόμενος ομιλητής για την ομάδα της αριστεράς είναι ο κύριος Φερέιρα για ένα λεπτό. Mr. Ferreira, you have the floor. Muito obrigado, Presidente. A contratação pública é, deve ser, um importante instrumento ao dispor dos Estados para defender e promover o respectivo tecido produtivo.